Minuli petek je na relaciji Črenšovci-Hotiza potekala demo predstavitev traktorjev Fendt in Valtra in priključkov Fendt za zeleno linijo. Demo predstavitev je pripravilo podjetje Interexport iz Komende. V glavnem nas vsi poznajo po traktorjih. Zastopamo in prodajamo dve blagovni znamki traktorjev, to so traktori Fendt in pa traktori Valtra. Poleg tega pa tudi vse priključke, se pravi priključke zelene linije, kjer imamo kompletno zeleno linijo od Fenda, pomeni balerke, kosilnice, obračalniki, zgrabljalniki, kakor tudi priključke od nemškega proizvajalca Amazone za obdelavo tal. To pomeni sejalnice, krožne brane in vse ostale stvari, ki sodijo zraven. Danes tukaj v ozadju vidimo kar nekaj strojev, priključkov. Kaj boste prikazali obiskovalcu oziroma kaj bodo lahko videli? Namen današnje demonstracije je predvsem prikaz priključkov zelene linije. To pomeni kosilnice, obračalniki, zgrabljalniki, tel, balerke. Treba je povedati, da Fendt dve leti nazaj tega še ni imel v svojem programu, potem pa je kupil tovarno Lejli in dejansko kompletno prenovil ta program zelene linije, tako da imamo sedaj kompletno linijo priključkov v zeleni liniji Fendt in to je tudi namen današnje predstavitve. V nemškem mestu Markt Oberdorf je vsa proizvodnja traktorja Fendt podrejena strogim kriterijem visokega kakovosti produktov, procesov in razvoja. Preden traktor ali stroj zapusti proizvodno linijo, mora prestati več testiranih postojank, neposredno montaži, kjer so hidravlika, zavore in podvozje izpostavljeni ekstremnim pogojem. Traktorji Fendt imajo dolgoletno zgodovino, drugo leto praznujejo 90-letnico, bom rekel, od nastanka, oziroma ko so jih začeli delati. Posebnost traktorjih Fendt je ta, da vsi traktorji od najmanjšega do največjega, to se pravi od 70 konjev do 520 konjev, so opremljeni z brezstopenskim variomenjalnikom. Se pravi, tovarna Fendt je edina tovarna, ki dejansko v vse traktorje brez, kompletno ugrajuje samo en menjalnik in to je popolnoma brezstopenski variomenjalnik. Kakšne so posebnosti, če so kakšne posebnosti traktorjev? Posebnosti traktorjev, poleg samega menjalnika, je tudi, da sama tovarna Fendt da veliko na nove tehnologije in pa tudi na udobje, predvsem za voznika. To se pravi pomeni, vsi traktori so možni opremljeni z vzmeteno prvo osjo, z vzmeteno kabino, z avtomatsko klimatsko napravo, z udobnimi sedeži, zračno vzmetenimi in še druge stvari. V zadju vidimo nekaj traktorjev. Kakšni oziroma katere znamke oziroma kateri modeli se danes tukaj predstavljajo? Danes tukaj se predstavljajo modeli od 110 konjev pa do 240 konjev, to se pravi serija 200, serija 300, 500 in 700. Obstajajo pa še serije 800, 900 in 1000. Kaj boste danes tukaj prikazali oziroma kaj bodo lahko obiskovalci videli? Danes tukaj bi obiskovalci lahko videli, to se pravi proces spravila krme, se pravi košnja, obračanje, grabljanje in pa pač baliranje z novimi produkti Fendt balirkami. Je mogoče kakšna posebnost, kakšna specifika, da so za kakšne terene, za kakšno delo traktori posebej primerni? Traktori so sigurno primerni za delo v vseh terenih, ampak seveda predvsem jih odlikuje zaradi udobja in zaradi samega variomenjalnika je njihova uporabnost bistveno večja, kot pa uporabnost klasičnih traktorjev s klasičnim menjalnikom. Predstavljali so se tudi traktori Valtra, ki so poznani po zanesljivosti, raznolikosti, dolgi življenjski dobi in skandinavski tradiciji. Danes so traktori Valtra prodajajo v 75 državah po svetu. Valtra je del korporacije AGCO, ki je tretji največji proizvajalec opreme za kmetijstvo na svetu. Traktori Valtra so izdelani individualno glede na naročilo posameznega kupca, da zadostijo specifičnim potrebam posameznika. Je v bistvu finski proizvajalec traktorjev, v bistvu on je tovarna Valtra je najbolj severno v Evropi, ki v bistvu še izdeluje traktorje. Drugače je pa to v bistvu za skandinavski traktor. V bistvu prednost teh traktorjev je pa to, da so zelo robustni narejeni. Finska je skandinavska dežela in v bistvu je bolj tak za težke pogoje dela. Mogoče je kakšna posebnost oziroma bi jih priporočili za kakšno posebno delo, kakšne posebne terene? Valtra sicer izstopa bolj v gozdarstvu, ampak glede na to, da, tudi da so v gozdarstvu zelo velike obremenitve, deluje na ostalih terenih tudi tako zmogljivo. V bistvu pa je zelo dobra
oziroma zelo priznana po visoki vlečni sili in zato se tudi uporablja v poljedelstvu že naredi in tako naprej. S kakšnimi modeli se danes tukaj predstavljate? Danes smo tukaj predstavili z Valtro serijo A, to je v bistvu tak stroj, ki ga vidimo tamle. V bistvu serija A zajema od 70 do 130 konjev. Gre v bistvu za klasičen traktor, ki ima v bistvu klasičen menjalnik, lahko 12-12 ali pa avtomatski menjalnik 16-16. V zadju vidimo tudi enega zanimivega, zanimive barve, za kakšen traktor gre v tem primeru? V bistvu, to je pa Valtra serije N, v bistvu ta traktor je najbolj zanimiv za živinorejske kmetije. To je v bistvu košnja, obračanje spravilo, potem pa tudi recimo za kakšne naklandalne prekolice, cisterne, moveče in tako naprej. Drugač pa ta serija zajema v bistvu od 110 pa do 210 konjev. Gre pa za štiricilindrski motor noter, v bistvu, se pravim, to pa je bolj za take živinorejske kmetije. To v zadju je pa serija T, ta je pa v bistvu od 140 pa do 240 konjev. Ta traktor se pa uporablja tam, kjer v bistvu potrebujemo več moči, težje pogoje dela, veliko vlečno moč in tako naprej. Mogoče samo še vprašanje, danes boste potem tukaj nekako obiskovalcem pokazali delo s traktorjem, kaj vse zmore, oziroma kaj boste pravzaprav sploh pokazali? V bistvu najprej bomo prikazali košnjo. V bistvu imamo več teh kosilnic in za različne traktorje, različne načine uporabe. To bo obračanje trave oziroma krme, potem pa še spravilo krme oziroma zgrabljanje in baliranje. Obiskovalci demo predstavitve pa so si lahko poleg traktorjev ogledali tudi priključke zelene linije. Dejansko obiskovalci lahko vidijo kompletno zeleno linijo, ki jo pa ponujamo pod znamko Fendt. In sicer od kosilnic, obračalnikov, zgrabljalnikov do balirk. Manjka nam sicer še nakladalna prekolica, drugače pa lahko se najde dejansko od strojev za manjše kmetovalce kot do strojev za profesionalne uporabnike. Kakšne so posebnosti vaših strojev oziroma komu in zakaj bi jih mogoče priporočili? Tako sem že omenil, dejansko je za uporabnost od malih kmetov, gorskih kmetov, sicer teh strojev danes ni tukaj, pa do večjih profesionalnih uporabnikov. Večinoma so danes stroji za večje uporabnike tukaj. Torej boste danes nekako prikazali obiskovalcem spravilo trave oziroma potem tudi košnjo trave? Točno tako. Številne novosti se v podjetju Interexport iz Komende obetajo tudi v prihodnje. Povedi so, vendar kot vemo, letos je novembra največji sejem kmetijske mehanizacije v Hanovru, Agritehnika, in žal vseh, bom rekel, napovedi in skrivnostni trenutno še ne moremo povedati, vsekakor pa lahko pričakujete tudi letos kar nekaj novosti strani Fenda. Dogodek, demo predstavitve je potekal na kmetiji Horvat na relaciji Črenšovci-Hotiza.